Lepo pozdravljeni. Tokratna oddaja je prva v tem delu leta, ki jo v celoti namenjamo dvoranskim panogam. Nogomet, ki je bil skozi jesensko serijo oddaj vezni člen, bomo nadomestili z odbojko, dodali pa smo še vaterpolo in potapljanje. Dejstvo je, da se mariborske odbojkarice nahajajo v globi krizi. Čeprav tega po njihovi sredini tekmi v 16. finala pokala Challenge proti italijanski Modeni ne moremo trditi, ker so bile Italijanke enostavno premočne, pa je nekaj zadnjih tekem s premagljivimi nasprotnicami pokazalo, da je njihova forma v padanju. Teden pred finalnim turnirjem slovenskega pokalnega tekmovanja to ne nakazuje na nič dobrega. O tem bo spregovoril njihov trener Bruno Najdič. Odbojkarice nove KBM Branika v zadnjih sezonah nimajo sreče žrebom v evropskih pokalih, saj jim ta vse skozi v 16. oziroma 8. finala namenja kakovostno precej bolj zveneče nasprotnice. Tako je bilo tudi letos, ko so najprej v pokalu Evropske odbojkarske zveze izgubile z Bakujem in se preselile v pokal Challenge, kjer jih je v tem tednu izločila italijanska Modena. A so Mariborčanke proti peto uvrščeni ekipi italijanskega prvenstva zaigrale precej bolje kot na nekaj predhodnih tekmah in uspele zmagati niz. Po eni strani lahko rečem, da sem zadovoljen za prikazano igro, ne moram reči v celem delu tekme, ampak sigurno da v veliki večini tekme. Žalostim edino tisti tretji set, ki smo imeli možnost, ki če bi malo več zbranosti, bilo malo več, bom rekel, hrabrosti, mogoče tudi zaupanja v sebe, bi se lahko tudi tretji niz drugače odločil. Da so imele slovenske državne prvakinje priložnost za presenečenje, so po tekmi priznali v italijanskem prvoligašu. In to ne glede na dejstvo, da je prvo tekmo Modena dobila 3-0. Pravila so takšna, da je ekipa, ki drugo tekmo igra doma v določeni prednosti, ne glede na rezultat z prve tekme. To je, da kažemo, prednost, ona, jer ja se sećam prošle godine u Kanu, mi smo za četvrt finale praktično ove Lige šampiona izgubili u Istanbulu od Vakif Banke 3-0. Jako ružno, baš ružno. Međutim, posle toga smo imali prednost domaćeg terena u revanšu, dobili smo nekako 3-2 i dobili smo golden set i otišli smo na Final Four. Prema tome, ja mislim da je tu, da kažemo, prednost domaćeg terena znači, pogotovo u toj utakmici povratka, pre svega zbog golden seta, pre svega zbog toga. A naravno da uvek je lepše igrati pred sobstvenom publikom nego pred tuđom, normalno. Čeprav bi lahko bilo proti Modeni bolje, pa je dejstvo, da bi lahko bilo glede na neprepričljive igre v zadnjem mesecu tudi slabše. A so v drugem in tretjem nizu Mariborčanke dokazale, da še vedno znajo igrati vrhunsko odbojko. I always say it's sport. You never know. Sometimes it's good, sometimes it's bad. A big thing of course is you know, having an inexperienced team, you know. Our coach has said it's not about being old, I mean being young or being old. It's, you know, it doesn't depend on that, but experience does have a lot to do with it and we don't know how to handle losses and how to move on from it yet. So hopefully with, you know, with this game and the next few games with Pokal, we can move on and get back to our good playing and normal playing. Časa tako za analize kot za dotok nove energije v ekipo zmanjkuje. Naslednji petek bodo Mariborčanke odigrale polfinalno tekmo pokalnega tekmovanja proti Braslovčam. Z drugoligašinjami ne bi smele imeti težav. Dan kasneje pa jih najverjetneje v finalu pričakujejo Kamničanke, ki igrajo vse bolje in bolje in so tudi zato še vedno prisotne v evropskem pokalu. Se razmišljamo tudi že v finalu pokala. Prvo tekmo imamo z Braslovčami. Na to tekmo je treba iti z 100%, ne smemo jih niti malo podcenjevati, ker tudi to ne bodo proti nam želele zmaga, tako kot vsaka ekipa želi. Potem pa upamo, da pač pridemo v finale. Pa tam damo vse od sebe, pa bomo videli, kaj bo. Sara Najdič, ki bi morala biti na začetku sezone druga ali pa celo tretja podajačica, je zadnja meseca edina organizatorka igre v ekipi nove KBM Branika. Potem, ko se je za nepričakovano slovo odločila Ana Pehnec, so Mariborčanke ostale brez prve organizatorke, ki pa je zadnje tekme, na katerih je bila prisotna, spremljala z mesta za rezervne igralke. V klubu iščejo rešitev, oziroma naj bi se že dogovorili z novo organizatorko, ki pa bo v klub prišla šele v začetku naslednjega leta. Generalno lahko rečem, da po tisti sobotni slabi predstavi proti Doprostavu, da smo pokazali, da znamo igrati odbojko, da upam, da so si punce same dokazali, da znajo še v tem trenutku igrati odbojko, da so si povrnile
potrebno samo zaupanje in mislim, da nam je ta tekma mogoče prišla celo v pravem trenutku, da smo odigrali toliko, koliko smo odigrali, je pa dejstvo, da razlika v kvaliteti je velika. Pri taki ekipi, bom rekel, ki nimajo punce ogromno, bom rekel, izkušen, lahko hitro prije do enega paca, do pomanjkanja samo zaupanja, ker ne vejo, kaj se to dogaja. Mi se moramo zavejati, da imamo tukaj par punc, ki je lani bilo, ali na repu prve lige so igrali, ali so celo v drugi ligi igrali in danes morajo igrati tu na terenu, bom rekel, v enem močnem tekmovanju, v Interligi, zdaj v tem evropskem tekmovanju in se one same ne vejo, koliko lahko naredijo. Ne? Nimajo teh izkušenj, da bi lahko vedeli, koliko so to dobre. Mi kot trenerji vemo, poznamo njihovo kvaliteto in tu jih probamo spodbujati. Po ene strani je normalno tudi, da prije do opaca, ker če bi mi tako igrali celo sezono, ko smo na začetku sezone, potem to ne bi bilo normalno, oziroma ne bi bili v Mariboru, ampak bi verjetno morali biti kaj drugot. Ne. Se pravi, padec je bil za pričakovati, ne. Žal je to mogoče edino malo preveč šlo, tako da se je na sobotni tekmi ravno pokazalo vse tisto negativno. Ne. Ampak jaz sem jim rekel, punce, mi nismo nehali trenirati, mi dalje treniramo, mogoče v tem trenutku rabimo neko malo iskrico, da nam spet, bom rekel, igra steče tako, kot nam je mogoče bila pred mesecem pa pol in morate enostavno v to verjeti. Treniramo, delamo, če si bomo nekaj želeli, če bomo nekaj verjeli, se pravi, če bomo verjeli v delo, če bomo verjeli v sebe, lahko pa jim povem, to sem tudi povedal, da trenerim pa zupamo, se pravi, je stvar samo to, da dejansko se damo v sebe to samo zavest, korektnost do dela, to je na prvem mestu, se pravi, ne moremo mi nekaj na pol narediti, pa bomo dobro igrali, se pravi, maksimalno delo, maksimalno, bom rekel, odrekanje in pa želja za dokazovanje in pa uspehom, potem lahko spet prijemo na tale nivo zelo, zelo hitro. Manjka, to se vidi. Pričakovali smo to, da bo nam to dala tale tujka spremavka, se pravi Andrejko. To smo pričakovali, vendar vidite, da ima sama malo sabo problemo, ker igra ne steče in enostavno ne more biti tisti pravi lider. Potem pričakovati od teh punc, da vokira od teh blab lider je pa potem težko. Se pravi, manjka nam sigurno, da ena, bom rekel, pravi vodja na terenu. Mogoče bo to čez čas bila lahko Mihela, ko bo, se pravi, po te poškodbi, ki je imela v lanski sezoni, se počasi vrača, lahko rečem, da je to že na treningi dost boljše, kot je bilo v začetku. Tudi je Mihela, bom rekel, en tisti vodja pravi, kar se tiče izven terena, ampak žal v tem trenutku je premalo na terenu in enostavno nam pa manjka ena tista, bom rekel, pravi vodja, prava tista, ki bi tudi te punce v teh kritičnih trenutkih, se pravi, pa na nekem visokem rezultatu tudi ven potegnila. Nemogoče za eno vzdržati tega, smo se zavedali skozi to, kar se je zgodilo. Mi je žal, da se je zgodilo, je pa klub v nenehnem iskanju novega podajača, ki pa v tem trenutku, koliko jaz vem, ni tako spet enostavno. Ne? Prvo jih ni dosti na trgu, tiste kvalitetne, ki so na trgu, so predrage. Tisto, kar ni, bom rekel, zelo kvalitetno, svet vprašanje, kako in kaj je, tako da o tem bo naš direktor lahko kaj več pove, ampak vem, da so akcije, da se išče še en podajač in zavedam se, da to, kar je zdaj v tem trenutku, je slabo. Zdaj, zadnji dve tekmi sta bile taki, bom rekel, specifični. Ne? Če rečem sobotna tekma, ker ti nič ne gre, ne? Ker dejansko smo bili totalno brez energije. Ker je bilo, bom rekel, vse tisto negativno, kar se je lahko zgodilo, se je zgodilo na tisti tekmi. Piko ne je dala še poškodba Nike Blagne, se pravi, ogromno negativnega se je zgodilo. Da smo v 3-4 dneh se kakorkoli dvigne danes stopili na teren, pa odigrali, bom rekel, eno korektno tekmo. Tudi, no, bom rekel, večji del tekme je dost kvalitetno. Težko je pa v taki tekmi kazati nekaj ekstra bom rekel, energije, skakati po tem terenu pa pokazati, ker za vsako najmanjšo napako te nasprotna ekipa kaznuje. Se pravi, ne pride do tistega momenta, da bi se mogoče ti malo zmoto nekaj, pa bi ti na drugi strani kaj podelili. Se pravi, ena spet težka tekma, ker bi rekel, da bi lahko več energije pokazali. Punce vejo, da so igrale brez energije, da morajo same dati več sebe. Imeli smo en
bom rekel, razgovor kar dolg, ker smo si, bom rekel, pogledali v oči, povedali kak pa kaj. Meni je bilo v tem trenutku samo važno, da se zavedajo, kaj je bilo tistega negativnega do tega trenutka, da smo tako odigrali. Se pravi, da se moramo prvo vprašati sami sebe, jaz kot trener, kaj sem slabo naredil, vsaka igralka za sebe, ali je bila korektna do, bom rekel, do sebe na terenu, izven terena, pa do ekipe. Ne? Se pravi, izhajati moramo iz sebe, da bomo pol lahko šli naprej in mislim, da smo tu prišli do enega za ključka, da dejansko vsaka punca mora gledati na to, da bo v vsakem trenutku dala svoj maksimum, da se bo temu podredila in moramo iti potem tu skupaj, bom rekel, k enemu cilju, koliko bomo lahko v teh dneh še do finalnega turnirja naredili. Težko rečem, lahko samo to rečem, da smo skozi ves ta čas trenirali, ne bom rekel samo na terenu, tudi bom rekel izven terena imamo kondicijskega trenera, ki tudi z ekipo dela odlično. Se pravi, da ves en ta proces imamo. Upam, da bodo to iz te tekme punce potegnile to samo zavest, ampak še enkrat pravim, brez tega, da bodo stopile na teren, bile korektne skozi na treningu, se pravi od prve pa do zadnje minute na treningu, izven treninga, podrejale svoj čas maksimalno v tem trenutku od bojki. Spoštujem, vem, pol te ekipe hodi še v srednjo šolo, šola in gre zelo na roko, ni to enostavno združiti, bom rekel, šolo pa šport, tudi te, ki so na fakulteti, je to težko, ampak v tem trenutku mislim, da moramo vso svojo energijo usmeriti proti temu finalnemu turnirju. Prva stvar je važna polfinalna tekma. Nikoli nobenega ne podcenjujem, nikoli nobenega ne precenjujem. Se pravi, nobenega se ne bojim in nobenega ne grem. In zaradi tega tudi ekipa na polfinale proti Braslovčam sigurno, da ne bo šla z mislimi na finale. Ne bo šla. Tako da prvo bi rekel, dajmo prvo premagati Braslovče, hrati pa lahko dam samo komplimente ekipi Kamnika, ki je v tem trenutku, mislim, da ima eno serijo 8-9 zmag, strašno igrajo v, bom rekel, zadnjem mesecu pa pol, imajo zelo kvalitetno, izkušeno ekipo, dobro delajo, dobro trenirajo, zmagujejo vse preko, tako da mislim, da so oni glavni favoriti za osvojitev tega pokalnega turnirja. Jaz pa še enkrat pravim, naša prva stvar pa je premagati v polfinalu Braslovče. Drugi del športnega kompasa je obarvan modro. Posvetili se bomo vodnima panogama. Najprej se bodo predstavili vaterpolisti mariborskega Branika, ki želijo v tej sezoni navkljub pomankanju finančnih sredstev narediti korak naprej. Zatem boste ugotovili, da se je Jure Dajč, naš najbolj znani ekstremni potapljač, znašel v prijetni družbi. Pri zbiranju novih naslovov državnega prvaka sta mu pri rušenju rekordov na Mad Cup 2012 družbo delali dekleti. V zadnjih letih smo se navadili, da se tekmovanja v slovenskem vaterpolu ne odvijajo po vsem urniku. Zato ni nič neobičajnega, da bodo državno prvenstvo, ki bi ga morali pričeti pred slabimi 14 dnevi, pognali šele v naslednjem tednu. Tokrat je razlog v terjatvi sodniške organizacije, saj je Slovenska zveza dolžna sodnikom nekaj denarja. Spor naj bi bil rešen, tako da se bo naslednji teden začelo zares. V akademskem vaterpolu klubu Branik iz Maribora so se na prvenstvo pripravljali nekaj mesecev. Tesne tekme so pokazale, da bi lahko bila ekipa, ki je v povprečju zelo mlada, saj so v njej z večine študenti, pozitivno presenečenje sezone. Mi imamo zelo solidno moštvo, predvsem imamo dobro tudi pripravljeno plavalno, imamo hitro moštvo, mlado, nekoliko smo slabši na poziciji centra, to nam je nekako po odhodu Matjaža Ula, imamo vse skozi probleme na tej poziciji. Vendar imamo nekaj mladih igralcev, ki lahko to igrajo, tu predvsem mislim na reprezentanta Žana Uremoviča, pa potem tudi na mladega Lana Lakošeja. Po drugi strani na ostalih mestih pa smo dobri, imamo reprezentante, brata Pevec, potem Luko Globovnika, imamo Mateja Rajšpa, ki je sigurno najhitrejši igralec v Sloveniji. Tako da jaz mislim, da smo dokaj pokriti, imamo tudi dobre rezerve. Mislim, da bomo dober konkurent vsem ekipam. Igra mariborske ekipe bo v petih slovenskih reprezentantih slonela še na treh Hrvatih, ki bodo to sezono igrali za Maribor.
S tem so v Braniku pridobili na kakovosti oziroma imajo sedaj več kot le enega igralca za posamezno igralno pozicijo. V tej sezoni imamo to, hvala Bogu, pokrito. Lani je bilo malo kriza, ampak letos mislim, da imamo vse položaje pokrite z rezervnimi igralci. Pa trening je tudi potekal kar brez težav. Letošnja ekipa je kar boljša zaradi pač teh igralcev tujih, ne, ki jih je, hvala Bogu, vodstvo kluba pripeljalo. Tako da letos smo kar močni, ja, boljša ekipa kot lani. Dogovorili smo se baš zato jer smo prijateljski klubovi, vaterpolo klub Lošinj, vaterpolo klub Maribor. Tako da ja i moj brat Domagoj dođemo pomoći kao pojačanja ovdje za Slovensku ligu. Da probamo izboriti Jadransku ligu iduće godine. Apsolvent sam kineziološkog fakulteta u Zagrebu, pošto sad malo imam više vremena, pa sam jako lijepo ovoga počašćen što su me zvali, iako smo prijateljski klubovi. I smatramo da nam je ovo jedna stepenica više, pošto smo obojica bili u Primorju i ja sam igrao i prvu B ligu. I ovo mi je još veći motiv i veća motivacija, znači da tu damo sve od sebe, tako da pružimo Mariboru što jači plasman, nadamo se prvo mjesto. Da mariborski vaterpolo ne zmore narediti konkretnega koraka naprej v razvoju, so kriva finančna sredstva. Teh ni dovolj, tako da vsi igralci sodelujejo na povsem prostovoljni osnovi oziroma trenirajo in nastopajo brez kakršnekoli športne štipendije. Zato bi lahko brez težav prešteli tiste treninge, na katerih so bili prisotni vsi igralci. Ja sem v Zagrebu treniram in dolazit ćemo inače dan prije utakmice, tako da svi še igramo. Oni so dolazili v Zagreb proti Medušaka igrati, pa se tamo nađemo. Moj brat Domagoj, on je u Rijeci. On isto tako bi dolazio, on pliva tamo na Kantridi, trenira. On bi isto dolazio tako dan ranije, uvijek da se možemo malo uigrat. Ekipa je super, znamo se svi, pošto su svi dolazili na Lošina, međunarodni turnir, tako da nije tako teško bilo se uklopiti. Ja više manje razumijem slovenski, kao moj brat, malo slabije pričamo, ali to će se s vremenom ovoga sjest na svoje. Ekipa je stvarno super, evo još jedan je Hrvat s nama, samo što se ozlijedio, pa sad čekamo drugi mjesec da dođe. Tako da, sve u svemu super, zadovoljni smo, uvjeti su super. Kad zadeva vaterpolo po sebe u Sloveniji, smo neka iz zadnjih let izgubili, tole profesionalizam, čeprav nikoli nije bio profesionalizam, bio je poluprofesionalizam, zdaj je u Triglavu imaju plaćane igralce, zdaj ali su profesionalci, ali polu, to je, oni sami se odlučuju, treniraju dvakrat na dan, mi treniramo enkrat na dan, oziroma bomo upeljali samo dvakrat na teren da bomo imeli jutarnje treninge. Noben od igralcev nima štipendije ali pa karkoli, pač pomagamo pri kakih prevozih, a kaj takega. Vsi so študenti, dijaki, tako da dejansko kot neka študentska ekipa smo. Kar nekaj mladih mariborskih vaterpolistov. Letos je v ekipi 6 novincev, ki sicer igrajo še za kadete in starejše dečke, bo letos tekme članske ekipe spremljalo z večine strani. Njihovi nekoliko starejši kolegi pa razmišljajo tudi o tem, da bodo čez leto ali dve zaigrali za kakšen močnejši klub. To so plani naprej. Hodim tudi v športni razred na drugi gimnaziji. Zdaj sem tretji letnik, pomaga mi pri tem športnem razvoju in pa upam, da bom prišel tako daleč. Igram desno krilo. Začel sem pri svojih 7 letih. Zdaj sem že v klubu dobrih 10 let. Nastopam tudi v mladinski reprezentanci, igral sem na Evropskem prvenstvu na Reki lansko leto. V tej sezoni bodo največ denarja obrnili v Kranju. Zato je tudi razumljivo, da so vaterpolisti Triglava prvi favoriti prvenstva. Kje so trenutno Mariborčani, bo delno pokazala sredina tekma, ko bo šlo glede na napovedi iz Branikovega tabora za prvi derbi sezone. Zadnji disciplini se pravi dinamična apnea z plavutmi. To je pravzaprav nekako ještem za mojo paradno disciplino. Bila je zadnja disciplina, bila sem že zelo utrujena, predvsem psihološko. Tudi pričakovanja, lastne pričakovanja sredi sem imela, da naredim še en državni rekord in ponovim ta rezultat iz treningov. Tako da moram reči, da sem imela zelo visoko tremo.
Tudi prvih 75 metrov je kazalo zelo slabo. Kazali je, da bom komaj iz težavo preplavala morda 100 metrov, ampak potem se je nekaj zgodilo, nadela sem ta obrat in potem sam odplavala. Tako da nekaj pri 100 metrih sem res odklopila, odmislila se in sam odplavala. Tako dejansko, ko sem prišla ven, sem se počutila zelo ok in verjetno bi lahko še kakšen meter naredila. Že prvi dan v prvi disciplini sem postavil osebni rekord, potem tudi zmagal na državnem prvenstvu in pa v mednarodni razvrstitvi to zadostovalo za drugo mesto. Potem naslednji dan je bila na vrsti statična apnea, tam sem tudi postal državni prvak, s tem, da sem naredil malo slabši čas, ko sem pričakoval, ampak na srečo zadostovalo za prvo mesto na državnem prvenstvu. Potem pa še sledila dinamična apnea s plavutmi, ker sem ponovno postavil osebni rekord in osvojil tretje mesto. Zmagal sem se še pa v skupnem seštevku na državnem prvenstvu in pa v mednarodni konkurenci sem tudi bil prvi v skupnem seštevku točk. Že na samih treningih sem kazala dobre rezultate. Sama na začetku nisem niti približno mislila, da se bom udeležila kakšnih tekem. Trenirala oziroma plavala sem samo za lastnih užitkov. Ker pa sem kazala neke dobre rezultate in tudi v bistvu državni rekord se mi je tudi nasmihal, sem potem začela malo resneje trenirati in se tudi pripravljati za prvo tekmo. In moram reči, da sem zelo zadovoljna z rezultati na tekmi, ker sem pravzaprav sem ponovila rezultate iz treningov. Kljub temu, da sem bila zelo nervozna, ker je bila to moja prva tekma, ker nisem vedela sploh, kako ta zadeva poteka. Tako da, ja, dinamična apnea, preplavala sem 149 metrov, kar je v bistvu za 30 metrov sem izboljšala državni rekord. Prav tako dinamična apnea brez plavuti, odplavala sem 105 metrov, tako da sem tudi 12 metrov izboljšala rekord. Definitivno sem bila zelo zadovoljna s pričakovanji, šele potem kasneje, oziroma z rezultati, šele kasneje, ko je bila tekma za mano, sem pravzaprav dojela, kaj se je dogajalo. Zelo zanimivo, da v tem času pripravljena na tekmo sem bila popolnoma nekje druge, kot da ne bi bila jaz, kot da sem bila ena druga Alenka. V tej sezoni sem imel vrhunec v septembru, ko je bilo svetovno prvenstvo. Zdaj forma že počasi, bom rekel, v upadanju, ampak pač naredil sem kratek vzpon forme. V bistvu sem pa že ta teden začel tudi z kondicijskimi pripravami za naslednjo sezono, ker se pač vrhunec pričakuje v mesecu juliju, ko bo v Beogradu svetovno bazensko prvenstvo. Glede na to, da sem tekmovalni tip, priznam, sem si želela ta državni rekord. Leta nazaj sem tekmovala v kajaku v mirnih vodah. Tam nekako se nisem mogla tako dokazati in zanimivo, da po tolikih letih v bistvu mislim, da sem našla šport, ki mi je resnično pisan na kožo in res maksimalno uživam v temu in definitivno je to moj začetek. Tako da se nadejam še boljših rezultatov. Če bi merili koledarsko leto po športnih kompasih, potem bi dejali, da nas do konca leta 2012 ločita le še dva. Zato jo nikar ne zamudite, saj vam bomo pripravili še nekaj zanimivih športnih zgodb. V tokratnem ste se nekoliko pobliže seznanili s težavami, s katerimi se spopadajo v vrstah naših državnih prvakinj v odbojki. V naslednjih dveh vam bomo, če bomo imeli srečno roko, predstavili morebitnega dobitnika olimpijske medalje leta 2016. Torej, nasvidenje čez 7 dni.